Jaj, Elinu moji, vi greste pa zdaj z mano na Maltico. Bilo je vrhunsko in ko mi čakam, da smo popeljem čez. Mi dva se pot začela kar iz Monfalcone, jaz torej že v Trstu sva spala eno noč in se takole napila in najedla, zaradi tega, ker je bil tam najcenejši let, ko nekih 150 na osebo do 200. Ura je tokle in mi dva greva na pot. To je sindrom Rosa, a? Ross iz Frenco. Kaj pa zame? Kaj pa zame? Sem tole, zate, sem tole, lej. Tole, jaz nam več pil, kaj jaz ne moram več. Ne prijem, čakaj. Evo, ljudi moji, takle je razgled iz sobe. Andraž umakan. Ne, pač božansko. Top shit. In fora je, da sva mislila za moment, da sva tukaj čist sama, pa verjetno še kdo pride. Ampak nima veze, tole je noro, pa ponoč bo tudi noro. Zdaj tako, Slema in Valeta sta basically največji mesti, s tem, da je Valeta taka stara, Slema je pa ful novejša, hotelska, bla, bla, bla. In najlažje boste prišli iz Sleme v Valeto na hitrco s tem rdečim trajektom, z drobižem, tako evro pa polno osebo. Vožnja pa traja nekih 15 minut, basically. Drug način, da se vam pa res splača prevažati, je pa ta hop-on, hop-off bus, ko ste ful na hitr na vseh koncih Malte, ali pa Uber tudi ni tako drag. Recimo iz letališča pri nama je bil tako pol ure vožnje 15 evrov. Ah, Valeta je krasna, res je taka starinska in tak miks kultur, nič ti ni jasen, imaš feeling, kada si se pojavil na vzhodu, ampak pa imaš ful južne Afrike zaradi teh pisanih balkončkov povsod in pa je ta peščena barva stavb je povsod. In kadarkoli vidiš, tako je bolj zelena polkna in ta zelene tipične balkončke, veš, da si kao, prišel mečkem bolj fancy, prestižen del mesta ali pa so bili mečkem bolj bogati. Tako kot tle vidite recimo. V glavnem, mi dva sva stakarja za hrano, sko sva in bova jedla. To je bila moja prva ostriga. Kako ne vem, če rabim sol pa popr? Po moje rabiš sem limono dati. Kupa? Kaslana je ful. A ja? Saj zdi se, me pozavl sem. Koliko je? Dost. I guess. Let me see how the JJ tastes. Čak. Kaj pa če nam šla dol? Drži se. Či se prli mala? Afrodizijak. A zelo? Yeah. Ali bo, ali bo, ali ne bo. Uf, that face. Mm. Full, full, what? Ja bi si mislila, da bo življen surovo sluzasto školko pojedla. In kakšne so občutki? Probala sem, zdaj pa v redu. Zdaj pa v redu. Zdaj pa v redu. Ampak občutiš pa cel morje v osti, ha? Cel morje, prav tako pristanišče. Limonca kje pomagala? Ej, ti prežveč? Nisem sem pogoltno, veš kako to gre. Ta dan smo pa res namenila Valeti, da jo mečkam počekirava, da mečkam popijeva, pojeva. Ful je pici mici, tako da jo res lahko pogledaš peš v enem dnevu z lahkoto. Pa daj imejte za foro sabo sončno očala, ki tako ful toplo svetlobo vdajo, ker te stavbe bojo bolano zgledale, presežem. Pol sva šla pa še mečkem po teh glavnih trgih, da sva prišla v bistvu do Baraka Garden, zaradi tega, ker obstreljajo stopovi, to boste pa zdaj videli kako. Tole vam polagam na srce, ne id jest a la carte, zaradi tega, ker če greste jest a la carte, bo ful dražje prišlo, ker če najdete tele happy hour momente ali pa te menije, ki imate že sestavljene in bojo ful pocen, pa tega je neskončno tukaj, res noro.
In pa smo najla še to notranjo tržnico s hrano in smo komi čakala, da gremo poj pojest nekaj, ker je bilo bolano izgledalo. To je pa zdaj Upper Baraka Garden. Saj mislim, da je prav kjer je kjer in zahodi na Malti so pač nekaj najlepšega. Ne moram povedati, koliko so lepi, brez filtrov, nerealno. In so se lepo prvo šla vinčka in pirčka in sladkarije in vse, ampak pa so ugotovila, da v javnosti tak sploh ne smeš pit na Malti, tako da upsi daisy. Je pa, by the way, trava legalna. Ja že bo prvič probal pokebol, mojo najljubšo hrano. Ne, moraš še pšenca pa vse. Pa še te alge, vse moraš probat. Joj, ma kaj ti delaš? Jaz mogoče dojel princip tako. Ful svežine, ful okuzo, ful proteino. Paš in to je ful dober. A nude? To ne ni fižol, to je. To je fižol. To je fižol. Ok. Za konc posla sem še mečkan čez nočno valeto in pa z Uberjem dam, ker tudi lahko greš z Uberjem, ni pač to otoček zase. Drug dan je tole moj happy outfit, pač res se je težko obleč, ker ful piha, pa ful je lahko mraz, pa na soncu je pač noro vroče in res ne veš kvadat gor. In nujno sva rentala ta dan rentakar, zaradi tega, ker boš najcenej čez pršel, pa najlažje se boš premikal. In na letališču imajo takole zase prav celo garažo samih rentakarov, tako da izbirajo ogromen, pa tudi ful po ceni. Ampak sva toliko iznenada prišla, da sva mogla majčkan takole počakati še v bližnjemu lokalu, ampak so nama zrihtala po avto in pa imaš vse takole popisan, ki je že razbit, da vejo, da ga nisti kaj na nov razbil in ful so stroge, tako vsak detalj slikajo z lučko, pogledajo, tako da to res paste. Je pa tole bizarno čuden vozet na napačni strani, spoh vam ne znam povedati. Jaz sem samo navigirala, pa me je bilo non-stop strah ko psa. In pa so prišla takole v Rabat. Videla sem, mislila, da sva v Medini, tako da boste zdaj slišali, kako to zgleda, ki si v zmoti. Midva sva prišla v Medino, Andraž je odvozil v Vrhunsko, edin parkirati je bilo težko. Zdaj sva na tem balkončku in Medina je res božanska. Gledam, ful je lepo, nama v bistvu lepš, aj tebi tudi lepš, kakor Valeta. Ja, dost bolj cute. Ful bolj je cute, pa ful bolj so barve in te prave piščene. V glavnem, vzela sva si maltežansko fetiro, ne vem kako se reče, ki je not klobasa, pa posušen paradajz, pa ne vem kaj, neka zelenava, pa sir je noter. Oh yeah. In zdaj bo meso. Sva. Moje trdo. Delicious. Excuse my gum. Jaz nisem za klobasa, tako mogoče bo dober. Tukaj je tradicionalno malteško. Ker ima Malta ful vpliva Italije, res ful, imate tam noro sladic. Malteški kanoli. Samo čokolado, čokolado, čokolado. Ok, me. Kada je Nutella noto, ne? Ful je karha. Pol sva pa zavila v katakombe, ki so bile sicer zelo čedne za pogledati in je bilo zanimivo, ampak nič ne veva v njih iz razloga, ker je bila tam ena starejša gospa, ena damica, ki je zelo na glas in intenzivno to razlagala in nisva hotla se ostaviti, ker bi verjetno zelo dolg časa intenzivno razlagala. Pa sva šla pa še mečka naprej po Rabatu in naprej do dejanske Medine. Medine, ne vem kako se točno reče. Je pa mogoče še lepša. Pač te peščene barve niso realne. Pač to je toliko lepo za pogledati. Pa pisani balkončki povsod, pa koni s kočijami so povsod. Res simpatično. Pa zelo malo prometa. Glavno, tle so snemali Game of Thrones. Ampak nama ne rata tako slikati, če ga tako zmišljamo. Pa še tole so snemali v Medini. To je din, da sva res lepo najdla, kje je bilo in kako je bilo in ful hodo je to zavideti v živo. Čeprav jaz se ne spomnim dejanske scene, ker pač, ups. Jo, ta vožna,
paste fulkrat, ker vas lahko Garmin pele v največje route in ker mislili, da je to dobro odločitev in dejansko priješ na take ceste, mi do sva tle tok zabluzila in tok na je strah ratel, ker nisem vedela, če bo čez prišla in tega avta res ne smeš razbiti, pazi to. Zgleda bi mogoče malo fun, ampak it was not, pač tresla sva se in vse je šlo na centimeter, na milimeter in skoč slabše bilo, ampak sva imela v planu res božanski zahod, tako da meni je bilo vsaj fulno pogledati rože pa rastline, ker na malti je božanski, ampak njemu je bilo vredno res grozen. In voilà, sva prišla do tega stolpa na plažo, ki piše na ekranu, upam, da nam pozabila napisati nekaj najlepšega, kar sem v življenju videla. Nekaj najlepšega. Najlepši zahod uradno v mojemu življenju. Sva vtipkala v Google, da hočeva najlepši zahod na Malti, pa po moje, da sva ga kar dobila. Za nama je zaliv, kjer zaliv? Nek indijski. Guantanamo Bay. Ko? Guantanamo Bay. No, to ne, ampak ima tak indijski ime. Pa poj upam, da bova prišla tjala dol jaz, da bo še kaj frej. To je moška rit, za njo je pa svet. En stolp. Voilà, dragi moji, samo za vas sem posnela timelapse zahoda, kako sem bila pridna. Že doma sva si rekla, da bo šlo mogoče v tole Singito ob morju, ampak so pa je tako pozem prišla, da ni bilo več za jest, ampak je res nekaj posebenega. It's very self-explanatory. Amen! Zdaj mi hiter. Ne vem, kako točno razložiti, ampak vibe v tej restauraciji je toliko božanski, toliko topo, toliko so... Mene so novice skor v jok spravili, ker je tak napistem, kao, ne rabaš ogledala, ful si perfect. Veš tako, toliko so topli, toliko so ljudje tam prijetni, tudi pejte, prosim tja, jaz še prijete na Malto, pejte jaz, pejte pit, pač jaz toliko lepega zahoda v življenju nisem videla in ker nisem mogla snemati. To je bilo pa pol kasnej, ker sva šla na najboljšo večerjo ever. Jaz kar plešam. Ups. I am too happy. A imaš še kakšen drug komentar na, na hrano? Alge, raca, barbecue, maka, sour, sweet, maka. Njam. Vedem pomaga, da smo pijana. In evo, tole že naslednji dan sva se spet usedla v avto, nekak sva čez noč najdla za stonski parkplac, čist bliz najo, sploh ne vem, kako je to možen, pa je sam random ljudem daš pač tako euro dva in to je to. In so šla v akvari, ki imajo raden tak zelo lep akvari. Dori, izgubila nemo ta. In v akvari je res vredno iti, tale legvančok se mi ful smilu, ki se ni hotel slikati, pa tak majhen terarij imel. Ampak ja, imajo veliko za videti, tako kakšno uro zihr hodeš čez, če ne greš prehiter. Veliko je za videti, morski psi in tako naprej, tako da mečkem presekaš, če imaš naporno popotovanje po Malti. Tale delček mi je bil mogoče najbolj všeč, ker je tak pravličen, kena tropska džungla z otočki, tako full cute. Pol pa Popaj Village, tukaj so pa naletela na problem, zaradi tega, ker je bil začasno zaprt. Nisem vedela sicer, ampak dejansko je tukaj Robin Williams not igral v enem mjuziklu, ki ima ful slabo oceno, tako da ne bom rekla, da ga glejte, jaz ga tudi nisem, ampak trenutno itak zaprt, lahko imate pa tak ful razgled lep na Popaj Village, pa je tudi zaston. Zdaj tako, Malta definitivno ima peščene plaže, sva tudi naletela očitno na eno, sam zato, ko smo šla jest tam bliz. In ja, itak ni bilo dosti vroče za kopati, je pa tako, res lepo vodama, neverjetne barve, čista je. Malta je res, res lepa, pa sem kar zbirčna glede teh stvari, ampak je lepa. Je za pogledati, je za videti, pa ful je pocen zdajle, sploh tako maja, aprila vam je toplo, toplo priporočam, pa za naj je bil že marc dejansko kar soliden. Zadnji dan itak v glavi se odklaplaš in sva šla sam še na neko ladica turo za 15 evrov na osebo, tako greš čez vsa tri mesta, nekak z ladico, tri glavna mesta in si mečkam pogledaš stvari. Hvala.
ta ženska v zadnji krmečka in fotobomb. Tokrat zdaj gledate pa Manoel Island, moj hotel tja iti zaradi tega, ker je isto nekaj iz Game of Thrones tam. Mislim, da so Neda Starka obglavili in smo šla peš, tako imaš 15 minut od Sljeme. Nama je v bistvu na tem potovanju falu edin Como otok, ki je tudi taka velika znamenitost, ampak nama preprost ni znesel, ker je malo recimo, da so zdravstvene zaplete vmes prišli. Tole je bila neke vrste zadnja večerja, ampak ne zares, ker sem pa zvečer šla še enkrat v eno kitajsko njihovo, ker je bila toliko dobra. Jaz sploh nočem razmišljati, koliko sem pojedla. To je bil zadnj uraden koktejl, se mi zdi. Ali pa krsapica. E dobro, kaj imaš ti? Krsapica. Kaj pa imaš? Maj taj. In kakor imam jaz sreda v življenju, sem valjda pozabila zaključek posnetko, da itak je sledila sem še pot nazaj z avionom, direkten let spet v Monfalcone in bilo je vrhunsko in če koga še kaj zanima, ker ni zvedel, mi pa kar napište na Instagram. Ajde, bye, Lene, mama out.